Ja, živijo še malo manj baterije. Zdaj sem premišljal, tle na moji guji sem si jo naredil. Pod drevesem, pod... Ne, ni vej, fajna je. Čakaj, vam bom pokazal. Enega sem si prižgal. Fajna. Za dva. In sem prišel na idejo, da imamo pač najboljšega predsednika države, Boruta Pahorja, najlepšega, no, najboljšega, ne. In sem premišljal, da je ta možakar zgrešil poklic, da on mogel biti v bistvu filmski igralec, tako. Kukor Kavaca, Sebastian. In jaz sem naredil en scenarij za njega, da bo on glavni filmski igralec. Predsedniško mesto, ne, pa kakšnemu bolj odgovornemu prepusti. A ne? Pa se je to že bil. Bil je predsednik parlamenta, bil je predsednik...